Ka štekam, ki jaz ne pridem do dol. Pa se ne rabi, pa se ideš u prsta, ne? Tukaj bi mogu prit naš džingl, samo ga še nimamo. Dober dan! Let's go! Hello! Dobrodošli nazaj, člani izbrani, a tukaj z vami član Rimani, član Jure Jure, koga imamo na naši desni. A to pomeni, da se moram zdaj sama predstaviti. Zdaj si me fuknuo, da pa zdaj nisem niti bil pri temo. Pa kaj si delal? Kot da sem tle sam naštival. Zdaj si me fuknuo, da zdaj se ne spomnio njega imena. Zdaj mi je rekao. Živo, jaz sem Maja. Pleasure Mermaid znana po socialnih omrežjih. Se bom kar sama predstavila. Kaj nisi sprema? Smo začeli član. Ja, dobro. So, ja, nisem bil pripravljen. A ja, sem mislila, da bomo kar s tem ostali noter. Se je lahko ja, tudi, se je pač. Mislim, awkward za me, ampak dobro, se sem navajen. Ok, Maja Grintal. Pleasure mermaid. Nič čo. Sorry. Hvala, da ste nazaj spet z nami. Like, comment, share, subscribe. Maja, ko smo kaj? Super. Zelo, zelo pozitivno, dobro, glede na to, kako se je dan začel. Gre... V dobro smer. Mislim, pač tako bom rekel, ne, zdaj te bom predvsemi, pač. Zmenili smo se ob 9:30. Snemamo 2 ure po temu. Ja, se veš um pregovor, oziroma ni pregovor, ampak rečemo, da bo zdaj pregovor. Zvezde zamujajo pa to. Ampak to ne pojasni, zakaj si ti zamujala. Ok, no, dobro, sem razložila. Ampak, disclaimer, ne, meni se to nikoli ne zgodi. Oh, to okay, vsi rečejo. Ja, ampak, jaz sem včeraj, tako si naštimala budilko, pa sem jela dolg dan, naštimam si budilko, dvakrat preverim, to že pomeni, da smo nekaj preskakvali dimenzije ponočane, pa to, ampak ok, pa smo to zapali. No, v glavnem, in piše 6:30 spanja, jaz kot cool, ok, cool. Grem spati, ne, in tako celo noč nisem dobro spala, ker sem jaz skozi feeling, ne vem, da uno bom zamudila neki budilka, pa to. To se mi zelo redko zgodi, ampak se zgodi, je zelo bedno. In potem zjutraj, oj, sko gledam, če tako že ta sonce posija čez okn, gledam v sobi, ok, cool, tako ful lepo, tako zgodi zjutraj že sonce, a ne. In pa tako, ok, dolg časa je ta sonce, ampak ni tako, da ne, meni sploh ni kapnil, da bi pogledala pač na uro, koliko je, ampak tako, I trust, ne, kao, zaupam budilki. In pol sem ugotovila pač, da je nisem vklopila. Tako da... Dobro, le, važno, da si tukaj. Zdaj si tu. Važno, da si tukaj. Ja. Jurček, te kosmo. V redu. Včeraj sem bil v savni. O, kje? V Portorožu. Okay. In pazi to. Jaz se tako neki, veš, ono si v savni, ono neki sem se tako taknul, ne? In sem začutil neko bunkico, ne? In jaz sem se ustrašil, fakaj, sem imam neko tumor. Ne? Okay. In tako, in jaz sem na cel živče, razumem, že včeraj grem sprej savne, ono, veš, sem se nekaj tikal, ono, kaj to je, fuck, kaj je to, ne? In pol tako, se zbudim jedna zjutraj in jedna stavim pozor. In jaz sem bil tako za paranoja, stari, jaz ono, sem hotel zdravniku, zjutraj sem se zbudil ob 7, da kličem zdravnika, da ga pridem na pregled, ne? In pol, ono, jaz ono, tako se taknem, ono, stanem pozor, jaz ono, fuck, in še vedno sem se nekaj tikal non stop, veš ko, to mene ful, jaz stalno nekaj se, veš ono, pregledujem, če sem zdrav in pa razumeš, nekaj taknem in pol tako je, oni, moj mode postane tašen, da jaz bom zaumret naslednji teden. Pol za paranojem in pol sem tašen, ko sem živčen, dobro, zdaj sem okej, okay, ampak. A ti povem en fun fact, yeah. Meni se to zgodil 2 leti nazaj, ampak jaz imam res to. Na res? Sam pač ni noč časga, ampak ja. Kaj imaš, nek lipom? Ne vem kaj je, pozabim vedno. Tako, ne, ne vem, neka bula, kaj imam, tako vse se vidi. No ja, lahko je lipom, ja. Lipom je lahko. Neki, ne vem, zaradi hormonov je maščobni strdek. Ja, neka stvar, sem šla na pregled, se je kao cool, jaz tudi manifestiram, da bo šlo stran, oziroma, da ni več, tako da... Se to lahko ti operiraš, daš stran. Pač. Ja, pač. To je res, ja. Samo ostane pol nek skar, majhen. Ja, pa, ma ja, sem, ne vem, ne bi šla na operacijo. To lahko tako, veš kaj, sem cool, ne? Ja, valjda se, to pač. Pa to. Dodatek. Nič, dej, kar začnemo. Ti nekaj tle non stop praviš te manifestacije. Ej, povej kaj, kaj ko predstavi malo, ko se to dela. Ja, sej še sama, ne vem, če bi vedela, pa bi imela vse, kar hočem v live. Glej, neki ti si že dobro zmanifestirala, da si tukaj z nami, ne? Ja. ja, ok, to je res. Ja, ne vem, v bistvu, ja, se pravim, 2, aj že 3 leta nazaj,
V bistvu s to bulo se mi vse začelo, sem pa začela delati na sebi. Čekaj, vedno so neke te zdravniške stvari, jaz sem imel isto na izkušnje tašno. Ja. Kaj ima mikrofon v redu? Ja, ja, sem jo malo čuje? Pojačal. Čuje, dobro. Sem malo pojačal. A tam bližji? Mene se ima tak nežen glas. Tako da. No, dobro, dobro, dobro. Če ti, okay. Dobar dan ponovno. V glavnem, pardon. Bula manifestacija. Ja, in potem sem začela delati s to coachinjo, eno Angelo. V bistvu je bila ona, kako je že bila, sexual and healing coach, ne vem, pozabila sem. Ja, ja, ja. Ja, in v bistvu sem začela z njo, se spoznala s temi stvarmi, potem sem šla pa na spiritualen kemp v Sloveniji in v bistvu tam je bil pa tako the breaking moment, ker sem šla na Čango, to je ena medicina, DMT, ampak taka short version, tako deluje, ne vem, par minutam. Na kratko, ampak, kaj je to? V bistvu gobice je kot, da bi ti šel vesolje skozi tebe, ko zemeš nekaj tašnega, greš ti nekam upam v galaksijo gor. Ja, ja, mislim, jaz sicer nisem imela točno take izkušnje, mene je bil tako emotionally odprl in sem pač jokala 45 minut tako totalno. Tako prav uno, največji jok mojega lajfa, tako jokala sem čez nos, ne, čez usta, čez oči in nisem imela nobenih robčkov, tako zelo zanimiv. In pa sem še tako tri dni jokala. Jaz sem tudi vedno robčka s sabo. Yeah. A res? Yeah. Oh, fuck, jaz pa nisem imela. In pa sem imela pončo, tako da pač je on pončo, nimam ga več. No, ja, in tako se je nekako vse začelo, pa sem pa stopila v to, na to pot nekega spoznavanja sebe. No, tako. Top, top. Hudo, hudo. Respekt. Jaz tudi, to, ta manifestacijo si nucam jaz v lajfu, mi je že večkrat prišla prav. Za reč od 2017, začetek leta, ker sem si zadal in ker sem rekel, to se bo zgodilo, vse se je zgodilo. Ne vem, nakratko, 2017 je bilo, sem rekel, jaz radim tako nove kolege, ne vem, rabim nov folk spoznati, spoznal sem uno poletje po obale. Drugo leto sem rekel, ok, zdaj imam člane, zdaj moram delati na sebi in zdaj tako moja karijera mi bo uspela, sem zmagal prvo filmsko nagrado. Drugo leto sem rekel, ok, zdaj sem delal na sebi, zdaj se moram malo sprostiti, leto se trpa, malo fuck bojiš, ampak leto all in. In so prišle, ne vem iz kjema so prišle. Tako da vse, kar sem si zadal, jaz ne moram verjeti, ja ti se drži za glavo, ma fuck, in je bilo tako, Jure. Jer nisem še rekel, stari, ti se držal za glavo, samo sem tako naredil. Tako da to deluje, ampak jaz točno ne znam povedati naprej deliti točno, kako to uporabiti. Veš ti tle z našimi poslušalci, gledalci pojati, ko se tega lotiti. Ja, kakor sem jaz pač raziskvala te stvari, je pač več ali manj fora v feelingu, ne? Ni to, da si ti zaščrtaš. Mislim, ja, tudi je nekaj na tem, da si narediš nek plan, pa da pol to razmišljaš o tem, pa to, ampak najbolj je feeling, kakor pač, da greš prav v feeling, da ti to že imaš, da je to že sedanje, vse, ne? In to je tista manifestacija, da prava, kao. Prav za reč, to tudi, ajde, mogoče to pravi, ja, da okusiš, vohaš, si tam, kjer hočeš biti, imaš to v roki, kar ćeš imeti. Ja, dobesedno pač feeling prineseš v ta moment zdaj, ne, in z vsemi čuti si pač v tem noter. Jaz se samo pravi čujem, uni sestanek, ki ga imam, jaz se mi je predstavil, tako da smo fraj, lahko to naredimo, ta podcast, dokler ćemo. Da gremo še jaz. Ja. V glavnem, ja, ne, pač, to je ful, mislim, ja, zanimiva ta manifestacija, jaz tega nisem nikoli prakticiral kot take stvari, manifestacije, ker, mislim, sem, ampak mogoče ne na tak način. Jaz sem šel pa bolj v to smislu, da sem, ono, kar sem hotel, sem pač začel delati. In pol neki se je izcimlo ven. Ali negativna izkušnja, ali pozitivna, sem se več naučil in pol sem lahko novo stvar pač delal s tem novim znanjem. Ne vem, ampak sem imel pa neke cilje postavljene, tako bom rekel, ne, cilje imam postavljene, ampak se to je delno manifestacija cilj, ja, kot bi rekel človek, ne, pač jaz hočem biti tam, zdaj nisem imel občutka, mislim, vsako toliko, ko se vozim po cesti, ne vem zakaj, ker jaz vedno veš tega Porschea, ki ga hočem imeti, jaz pa nekega Porschea imel, pač onega 911, to je moj sanski auto, čeprav nisem materialen, full. Ampak ja, teštek. Ampak to je ena tak, pač rad bi nekoč imel to. In sem se, in tako vsako toliko, ne vem, ko se vozim, pravno, kaj nekaj se mi prikaže, kot da sem v njemu na cesti, ampak točno nek določen del ceste in bolj sem ono, ja, se bo. To. Tako da ja, tam je. Koliko časa ponavadi te traja tebi, te manifestacije, ne vem, danes rečeš neki,
In kdaj se ti to ponovadi uresničilo? Nimam pojma. Tako iz primerov? Ma ne vem, mislim, se jaz tako... Pač jaz ful ne prakticiram to, da bi šla res, da je uno, si vzela čas, pa uno, se potopim v feeling, a te pač za manifestirati. Pač to, če je kakšna taka meditacija vodena, ko jo delam, ne vem, od kakšne Joe Dispenza ali pa tega Brian Scotta, kakšne te kama na ta način, ta wealth pa to, pol grem. Ampak, kaj jaz vem? Ne vem, iskreno ne vem. Kako časa? Po moje čisto odvisno od stvari. Jaz se zato sem te prašal, ki jaz tako, zdaj sem študiral za mene, take majhne stvari pride tako, ne vem, pol leta, ma take kaj večjega, zdaj sem kome začel pažati po 4 letih, da evo, prihaja počasi to. Ja, v bistvu ja, po moje res tako. Meni je pomagala, sem bil pri eni šlogarci, ti veš. Ja. No, veš ono šlogarca. Ja. Kaj si pozabil? Ne, dobro. Nisem. Ne vem, kaj nekaj, ja vem, da si bil nekaj, ja. No, glavno sem bil pri eni šlogarci. In mi je povedala o moji prihodnosti in ne vem, to mi je zdaj meni ful lažje, ker jaz hočem biti, mi je ona povedala, da bom bil in se je zdaj lažje ful to predstavljati in imam eno potrditev, kaj hočem, zakaj hočem. Tako da ne vem, to je meni ful pomagalo pri te, ko se zberem in ok, zdaj hočemo to in to. Mislim. Jaz sem tudi bila na Jotišu, na teh itak, pač teh stvarih. Jotiš se mi zdi, da je še ena taka najbolj fiksna stvar, ker je prav po zvezdah, po karti. Kaj je to? Jotiš. A to nisem še slišal jaz. To je v bistvu, to se spozna na te stvari, se opravičujem že naprej, ampak to je pač, imaš to našo astrologijo, pa imaš pa še tisto Jotiš pa to, ki je bolj iz tam, ampak tisto ne bi bila prav tako bolj točna, ki ima še ta human design zraven. Ne? Ok. Pač to je tako zelo zanimiva stvar in ti prav tako, prav po zvezdah je, tako, ko so zvezde, ne vem, prepletene tam, pač, ko si se rodil, imaš prav tako določene točke v lajfu, ki pač piše, lahko razbereš, kaj točno se ti je zgodil ali se ti bo zgodil, ne, v tistem letu, naprimer, pa mesecih, kakorkoli. Pa si to je bilo zanimivo gledati, ki jaz sem tej šlogarci povedal, mislim, to je bila ena kolegica, ki se tem ukvarjala, datum, kraj, uro, To je ona nekam bacila v računalnik in bil tako nek čart in samo črte. Ja. No se to je ta astrologski čart. Ja. A, ok, ja, in črte, in na črte. In ona tako mi govori, boj, kje to piše? Kje to piše? Ženska mi 2 ure smo se ona debatirali, ona gledala črte. Ja, vse to se, ker da, jaz ne znam tega. Jaz ne, to... Rada pa poslušam oseb. Ja, ampak... ja, mene pa tudi, te karte, ne, ki ti pa karte vrže, torej tarot, to mi je pa tako, na trenutke mi je cool, ampak se mi zdi, da se jaz zdaj mogoče malo preveč kao hočem zanašati na te karte, no mi da sem sama sebe verjamem, ne klasika, in pol je itak tudi ful odvisno, v kakšni energiji si ti takrat, kako se ti takrat počutiš, kot ti ona te karte vrže, ne. Tako da... Si že bila na temu tarot branju? Ja, mi si to imamo, te kakšne karte si kar same pol malo mečemo, pa bila sem pa tudi na teh malo bolj... hudo. Malo bolj professional. Šolenih. Ja, to. Ok, meni, tako bi rekel, meni ta spiritualnost, meni osebno je ful bolj, ko bi rekel, jaz ful probam izhajati iz sebe, nekako meni te karte in te recimo te šlogari in to ne vem, če lahko on mi pove nekaj več, kot že jaz vem notri deep inside of me, ne vem recimo, da mi pove, kaj, ne vem, kaj tebi recimo povedal tvojo kariero. Ne vem, meni je na primer povedal najprej take osebne stvari, ki jih vem samo jaz in že to mi je bilo, zakaj ti to zdaj veš. Ja, ampak stekaš, to ti že veš, ne? Ja, ampak je pa povedal tudi ene stvari, ki jih jaz sebi skrivam, ki mi je tako obala, to je vse povedal in sem bil, dobro, prosim, ne zdaj o temu debatirati. In drugič... Kaj imaš zareč... v bistvu velikega, ne majhnega. ne, zareč je... Ne vem, ok, jaz vem, kaj hočem delati v lajfu, vem, kakšno hočem imeti karijero, ma da ti tip to potrdi in pove, kdaj, zakaj, kako, koliko otrok boš imel, žena, kdaj boš umrl in take stvari. Čaki, ti veš, kdaj boš umrl? Je rekel, mislim, kdaj bom umrl. Jaz ful hočem dočakati 100 let, samo zato, da tako je mater moji družini, da mi dajo 100 svečk na torto. Na, ena nič, ampak 100 fucking svečk. Sem zato, ki pač moraš dajati tu ne svečk in pol prižigati vsako po sebi. To, kar će narediti moje familije, da mi mora narediti. In je rekla, pač, bo živel easy peasy, zdravo življenje,
tako 800 let je rekla, boš dočakal koji spičke, sem rekel, okej, okay, jaz bi rad dočakal 100 let. Tako gleda ono. Ne, ne, je gledala in rekla, pa če češ, boš dočakal, ampak boš dočakal sam. O! Ja, in sem rekel, kaj to pol žena... Mislim, sam, kaj brez vnukov, kao... Ja, ne, ne, pač žena, sem rekel, bo umrla prej, rekla, ja, če boš dočakal 100, če hočeš res, bo pač žena pred ta bo umrla. Sam to pomeni, da ti nobeda ne bo mogel požigati svečke. Ja, vnuki, ne? Ja, vnuki. A ja, okej, ja. Ja, tudi to je rekla. Koliko otrok boš imel? Ba je dva sina. Jaz ful hočem punčko. Kaj res, jaz bom imel dva sina. Ona je rekla dva sina, 7 let razlike, prav tako mi je šla v detajle. A boš imel dve ženi, pa? Na papirju je rekla samo eno. Je rekla, boš imel eno na papirju, res samo ena. Kaj tvoja žena bo imela tudi samo enega? Ja, upam. A to je njene pol čart. Mogoče gremo že v poli razmerja pa to. Najhujše mi je, ker mi je prebrala, ker mi je rekla, kako bom spoznal mojo ženo in kašna naj bi bila. Kako? Des, kako? Nema veze. Ne, pa da zanima. Te me ful zanima. Nema veze. To je šla kar v detajle v bistvu, ne? Ja, kura. Ne. Rekla je, spoznal je boš online, najprej si boš tako malo tekstali in pol boste bili ful dobri kolegi. Ok, se klede v bistvu zelo težko svališane, to je pač modern dating v bistvu. Maj, ja, če, kaj še kaj? Ja, in da pač bo delala v belem. Kaj zdaj to pomeni, hoj fucking znat? Delala v belem? Ja. Mislim, kaj, da bo se ukvarjala s prodajo teh stvari? Mogoče ne. Dela v poročnem, kot mislim, ne. Kaj se bo ukvarjala s prodajo teh stvari? Ja, ne vem, ne vem. A ja, Moje misli so, da čist v drugo smer. Ja. Mislim, ne vem, jaz sem rekel, a, kaj bo bila zdravnica? In jaz sem povedal tvoji moji mami in rekla, a, mogoče bila mesarka. Tako da... Da je še v ja. Belem, tudi oni, veš, kako je kakšna eksplozija, nuklearna vojna, veš, ono so v Belem, oni hazmat cjut. Hoj znat, lahko je znat. Glavnem, ok. Ja, tako da prav tako v detalje je šla. Ja, mi je rekla, svojim prvim sinom boš bil ful blizu, on bo bil v isti industriji kot ti, s tvojim drugim sinom pač, boste bili valjda doč sin, boste imeli ful radi. Ja, upam, da tudi, nema, rajši da je z mano v filmski industriji. In drugi je rekla, itak boste bili blizu, ampak s prvim boste res bili ono fucking homies. Tako da je že tako, tako da hudo, no? Hudo pa. Ja bi se navezala na to, kaj si rekel, da pač te stvari ti neč ne zveš novega, ne? In v bistvu je res, ne? Ja. Mislim, saj zame, moja izkušnja, jaz tudi, ko sem šla na Džotiš, pač mene, jaz sem šla tja, tako ma uno, da ti potrdi sama, veš, sam potrdil mi, ena stvari ni bilo tako kakšne, tako ekstra nove informacije, šokantne, da ne vem. Ja, da ti spremeni po ja, neko mišljenje. Ja, da bi mi ne vem kaj, ne? Ampak sej, ja. Ja, mene je ful. Je, kot ti rekla, si jokal 45 minut, jaz tudi ja. Pol ure solze sreče. Jaz se nisem mogel zdaviti. Ja. Smo hodili domov in moji kolegi pa samo vedeli, da pred tem sem bil jaz pri tej šlogarci. Tako so me vedeli jaz v solzah in tako, tip me začne to lažiti, ne, ne, se bo cool, se je pač falio kašen krat, se je v redu. Jaz pa ne, član, jaz imel uspešno kariero, ženo, otroke, tako, živel do 100 let, fucking jako, tako da... Kaj pa, si misliš, da ti mogoče, mislim, pa lepo tudi lahko, če se to ne zgodi, ti da neko lažno upanje. Majki, veš kaj, vem jaz, da se bo zgodilo, ampak me je bilo strah, daj kako. In ona je zdaj samo potrdila. Yeah, yeah. Ne vem, že to, evo, zdaj jaz čakam in dejansko se mi kažejo priložnosti. Je rekla po končanem faksu, uspešno boš končal faks, pravočasno vse, in pol greš čez lužo in ali boš delal z nekom, ali šef, nekdo ful veliko v industriji bo delal s tabo. Ali ti bo šef, ali boste delali skupaj. In to se zdaj bliža, jaz sem zdaj tretji letnik faksa in dejansko počasi se mi odpirajo priložnosti, jih vidim in čakamo zdaj ta dan. Kako bo pa s podcastom, boste tudi snimali naprej? Upamo, da pred tem uspemo in zaslužimo, da lahko podcast vzamem jaz sabo. Si rekel, da greš z mano? Ja, to se bomo še zmenili. Si rekel, da greš z mano? Ja. A če ne, ja ti pravim, upamo uspet pred tem, da se lahko iz Magari pravi džet sami nazaj. Ali pa bomo imeli online tudi, se lahko imeli online. Ne bomo imeli online. Kaj? Ne bomo imeli online kot neki loseri. Pa kaj imamo live, kao? Pa se bomo že zmeniti. Bomo že se zmeniti. Se je spravo opremo se lahko narediti, kot da se ne vidijo online. Ma ja, ma se je zdaj dosti, mislim, se je zdaj dosti, v bistvu, se tudi sem bil, da Femiči imajo tako, ne? Pardon. Kraljevi podcast. Spet. Ta je za vas, luleki. Ih sprdamo. Non stop. To je bilo kao sprdanje.
Nisem hotel iti all in, sem mislil, da boš ti kaj, ti jih kaj, kaj ne reče, si nimam več besed za njih, kaj. Ja. A veš, to imate kakšen war, kaj? Ne, veš, kaj je, zajebavamo se malo. Ja. Malo se pohecam, ampak mi smo z njimi še že fulkrat menili, da se dobimo in oni so vedno zajebali. In zdaj sem rekel, zdaj pač javno vas bomo začeli hardcore sprdati, ker ste lule. Mislim, enkrat je kaj mogla uno zbolet, mislim. Članka je zbolela, štekaš uno, wow, ok, hvala. Ne, se vredo. Ne, me zanima, kaj pa ti drugače, kaj počneš poleg tega, da, da vse v te spiritualnosti, s čim se ukvarjaš? Jaz sem drugač, my side main job, neki je, sem trenerka košarke. Oje. In imam šolo košarke za ta male po domžalskih osnovnih šolah, pa okolici, pa potem sem trenerka v klubu, imam svojo selekcijo. Tako da sem dost po popoldanskih urah, sem pač v telovadnici in to pač rada delam, rada imam ta male, imam ta čud za ta male in one imajo rade mene. So punčke, Matej. Punčke. Ja, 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 ne, ne, nič, nič. Pač, jaz sem slišal, da imaš pač rada delati s tamalimi in da se igraš žogami. Tudi to. Ampak ne tega zdaj mešati tukaj, to bo pol narobe vam prišlo. Pol še make-up artist sem, sicer zdaj zadnje čase, ki je bila ta korona, itak ni bilo neki full dela, tako da sem malo dala na stran na oglaševanje. Zdaj pa počas bom šla malo nazaj noter. Aha, ma zareč to, tipo, nekdo rabi za poroko, žurko in ti ga ja, nališ. Ja, maturanci to, aha, me to je cool. Na začetku sem delala tudi videospote za, ne vem, Luka Basija, pa za, pač, teslo, pa Klara Jazbec, pa Nastja Gabor. Pa kdaj še kakšne naredim, ampak tako, ni to no, main thing, ker pač mi je, ni men zasete, ne, zatega, ker si cel dan tam. Uh-huh. Jaz rajš tako, da stranka pride, da jo uno, namažem, da, da se ji posvetim. Da se ji posvetim in da jo lepšam in da pol gre. Dobila sem kandida, kar je to pač... To je neka bakterija? To je v bistvu bakterija, ki imamo mi notro črevesil, ampak če se ti poveča, ne, deluje proti tep. A, ja, ja. A ne? In... ja, in pa sem bila tukaj s to kandido in pa sem bila tako, ok, time for a change. In v bistvu sem tako takoj, ko sem zvedla, da imam to, sem začutila, da bi šla pač do te moje terapevke, šamanke. In sem šla k njej na kambo, to je taka žabica, ki ti tako pač pikne. Ni psihedelik, ampak je samo tako fizično pač se telo očisti. In sem šla prav tako za 5 dni tja in sem pač naredila kuro. In kakšna razodetja, pač kot, ok, ja, fizično pucanje, ampak me sem pač prišla do vzroka, zakaj jaz imam kandido sploh, ne. Kandida je pač neka bakterija, ki pač parazit praktično in to pomeni, če imaš parazita, je, da sam proti sebi deluješ, ne, da imaš neke energije, neke vzorce v tebi, ki delujejo proti tebi, da pač ne moreš funkcionirati najbolj 100%, kakor lahko, ne. Tako da sem pol tam spucala te stvari. Zavesla, prišla domov že tako, ker sem se, bil je petek in tako vrala sem se dam in tako sam na telefonu sem imela na zvočniku in sem se pač pogovarjala že takoj, ker sem pač se furala dam in sem bene par odnosov tako, ker že takoj pošlihtala. Dora, ja. Matej, stari, kaj, na glas mi telefonu moraš pritom. Skliče Ana Kotnik. Dej, kaj daš na mute? Je na mute. Jo, če ti dela tindin, pizda. Pardon. Ma že dvakrat, stari. Kaj? Prej si se... Ja, ma to... Se to sam kaže spoštovanje do gostov, ni ja, panike. Ja. Se ga nam bomo followala, tako da. 9 je bil zbor, 9:30. Ja, 2 dni prej. A priješ na podcast? Ne, zdaj smo tukaj. Se hecam, Matej. Ja, lahko si na telefonu, če hočeš. Se te bom followala. Dobro, pardon. Ne, me lahko si, lahko pardon, tudi se zmeniš. Zdaj se lahko mi da pogovarjam, ti kaj tipki. Mogoče je una tvoja v belem. Dobra, dejala. Okay. Zdaj mu je bed. Okay, ne, ja, zdaj smo ga spravili v nelogoden položaj. Jaz sem se te malo lotil, sorry, danes, ne vem zakaj. Ja, ne vem. Nekaj imam proti tebi. Ej, kaj pa če nalimo en vdih? Glani, a kje si ostala, da, ja, no, da si je pičla ona želva in da si odrezala žaba želva. In da, da si odrezala par odnosov. Ja, tako da pol sem v bistvu tudi ugotovila, no, kaj me omejuje. Lako, se sama sebe. Si mi je kakšna taka
lahko deliš ali je pa osebno? Pa ne, v bistvu bolj prijateljska. To, aha, ja, to je tisto. Prijateljska zveza, ki te je dušila. Mislim, ja, tako na nek način, ja, malo meje smo mogli sam, malo sem mogli meje postaviti sam, pač. Ja, ja, meje v prijateljskih odnosih so ful pomembne. Ja, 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 ful. Ker lahko postanejo toksik. Ja. Ne, ne. Ne, Matej ni tak, ampak so, poznam pa ljudi, ki imajo prijatelje, ki so pa kar... Mislim, to gledam tebe, ker je kulturno, da gledaš človeka, ko govori, ni da sem zdaj tako te pogledal. Se bomo to... videli pol na posnetku. Poznam ljudi, ki izkoriščajo svoje prijatelje, zelo. Tako. Čustveno. Ja. Ok, ne vem, ja, ja. Ker nadaljuj. Ne, samo to povedam. Kdo pa, imaš ti kaj, da se izpoveš, mogoče? Ne, da mene, ker jaz ne pusti, jaz sem ful tašen, da ti, če meni nekaj ni ok, pač, I'm out. Mislim, je ful pametno sfiltrirati kolege. Ne? Ful te lahko zmučijo. Ne gledam tebe, ampak da ne gledam meno, veš, mi pogovoru malo pogledaš enega, malo drugega. To je ta sredinski stav, ki je najhojši. Ja. Ne, jaz tudi eno kolegico, jo imam ful rad, se poznamo odvedno, samo ženska je neutralna za popizditi in meni to gre na živce. Ne vem, je nek spor, neki dogovor, ne bo povedala nikoli njega mnenja, samo zato, ker noče noben ga užaliti. Mm-hmm. Jaz sem streda preko članka, ne da se mi več druži stavo. Pač mi greš na živce, mi greš, ne morem. Lepo povej svoje mnenje, levo, desno. Ona, tudi, na primer, ne vem, se kaj skregamo malenkost, okej? Okay? Ne bo dala ne meni prav, ne meni narobe. Tudi če mi da narobe, mi ne bo dala, zato ker hoče biti v redu z vsemi. Sem rekla, ne da se mi to vedno poslušati. Evo roka, če kaj rabi, sem tle, če ne čau in... Mm-hmm. Ne vem, ona je bila ena in še nekih drugih par kolegov sem tako sfiltriral in... Lepši life. Imaš one ta prave. O, in... Zdaj bi ga mogel pogledati. Ga ne bom. Da bi še lahko drugače psihoterapijo, ne, pa te vprašam, zakaj te pa moti, da ona ne izrazi svojega mnenja? Iz kje to izhaja? Iz kjerega dela tebe to izhaja? Zato, da pač se fucking lahko zmenimo neki. Če rečemo, ok, gremo, ne vem, na pico ali na čevape. Jaz sem za pico, ti si za čevape. Ona bi rekla, ma ja, kaj če bi išli, ne vem, neki tko, ki je, ne vem, ma ne vem, kaj bi, pico, čevape. Ma jaz bi pico, ne, ma, u ti čevapi mi paše... Doro, pač povej, da gremo, dej, alaš. Mogoče bi mogel ti biti mošin odoločiti. Ja, to sem imela v misli. Mogoče ti ne daš dovolj vedeti. Mogoče ona želi, ja, da nekdo vodi. Ma tipa. Jaz gledam, da ni pravi moški. Alašu. Ja, pač. Ne vem. Ne. Me ful zanima, tako dejansko, ko si ti rekla, no? Torej, zakaj kot prvo... Hodiš ti s punco, ki ima tipa na čevape ali na pico? Dobro, zdaj si dobro je fucking primer, jao, meni stari. Čeprav vse to je meni čisto v redu, ker to mi jaz ne vidim na spornega tukaj. Mislim, smo lahko pariaci. Tako, ne? A ja, ajmo, gremo lahko o tem govoriti. Kaj pa gledala glavice, dala tako... Ne, čaki, stop. Ne, čaki, stop. Ženska ne mora biti najboljšega prijatelja tipa. Zakaj? Ker vsi tipi hočejo eno in isto. To je pač meni najboljšo kolegico. Ja, vse prej. Ne, meni se to zdi, da pač tipi so prijatelji, ne, pač ne, se mi zdi. Kaj je? To si zdaj zelo slabo argumentiral. Jo, se mi zdi, da tipi imajo eno stvar v mislih in to, da tudi če ima recimo, ne vem, če bi jaz bil prijatelj s tvojo punco, mislim, to je drugi primer zdaj. Aha, Jure. On je prijatelj. Ja, ne. Aha, Jure. Ne, slabo on to. V tem primeru sem se sam zapletil, ampak hočem reči, da si mi zdi, da tipi imajo vedno oni namen zadaj, da pač bi radi izlezli v ne, jaz se ne strenjam. Plančke. A veš to, da ful pospešuješ? Vem. Ampak to pomeni, da pospešuješ iz sebe. Ok, pa smo zaključili za temo. Ali, to pospraševanje je najslabši argument ma, ever. Ni tako to. Jaz bi rekel, to je spet lahko uno, ni tako. Lahko 5% tipov ni tašnih, 25% pa sklepam, da je, ker vem, kakšni so tipi. In poznam ljudi, in poznam tega, poznam unega, poznam vse. Ok, ampak kaj, če gremo zdaj v to teorijo, ne, da družiš se s takimi, kakor si? Kako boš poznal druge ljudi, ki pač razmišljajo drugače tebe? Fakt, ja, zdaj me lahko, ja, v redu, ja. Da, šuala, ja. Ne me še zdaj menja v ta koš. Jaz nisem tako član. Ne, ampak, ja, sej so lahko.
Samo. Samo. Tipo Ana, moja najboljša kolegica. Kaj? Ja, dobro, to je drugače. Vidva je stetak že neki imela prej. Ma de je, bi se stari, nič nismo imeli, Mona, fuck off. Pa ja, si... tam smo bili samo pač s kolegi, smo ful dobri kolegi. Nikoli ni bilo, gremo v hlačke. Pač. Sam površinsko pa, kaj? Ne vem, ne vem. Kaj ti misliš, da ni, da je zelo, kot bi rekli... Ti predstavljaj se enega tvojega kolega, zdaj. Mislim. Evo, zdaj sem predstavljen ga tvojega kolega. Ok. Ok, ja. Se je dobila uni. Argument. Mislim, lej, ajde tako. Recimo, ne vem, imaš fanta, ne? Imaš fanta zdaj primer, ne? In on bi imel žensko najboljšo prijateljico, to bi ti bilo. In tipo... Ja? Zdaj vidva henga sta in reče, o, ob šestih sem z meni, grem na pijačo z Urško. Ja, ful me, jaz imam ful razšiščen glede teh stvari. Saj teoriji, no. Ja, pa v praksi se zna, kje zaplesta časa. Ja, ampak, ma ne vem, ne, jaz sem tako dosti samozavestna glede teh stvari in tudi skomuniciram stvari, tako da, pa tudi ko, pa če bi ga stari, lahko, pardon. Ja, lahko, lahko. Če ne veš, kaj boš zgubil, pač your loss, ne, jaz vem, koliko sem vredna, tako da. Zdaj, ne, dobre argumente ima. Nima, me je razorožila. Čeprav, no, da se vrnem na temo. Ok, v srednji šoli sem pa imela ful veliko kolegov. Pač tako ful parjato, smo se ful družali in nismo imeli nič drug z drugim. No, tako ker niso uspeli. Ne, ma procentualno več te bo hotlo tipo podrediti kot 10 prijateljc žensk. Facts. Ja, nažalost. Ja. Dobro, se ni neki ful, da ne bi skrivala, kaj izgleda. Jo, ne, ne, še. Ne, se se hecam, no, hecam se. Ja, no. Stari. To je alarm za sestanek, ki mi je ga odpovedal. Slovenska matura 4. Pardon. Ma, ne znam še vedno s temi iPhone. Aj, sem zgasno učal. Evo, stop. Smo nazaj. Seksualnost. Kjer je fail. Ja, seksualno. Pleasure mermaid. Ne, v glavnem, ti ful posnemaš video. Povej kaj. Ja, video o teh stvarjah. Ja, ja. Po vam postavil vprašanje, kar je. Kaj moški ne znamo delati? Ali kaj bi mogli moški bolj početi v seksualnosti z žensko, recimo? Kakšne en tip and tricks? En glavni tip, ki si ga prosim zapomnite, zapišite, če je treba vsi moški poslušati žensko. Ok, prvi. Pa ne govorim samo tako, kaj govori, ampak tako njeno telo, kako se odziva. In to je to. Če poslušaš telo drugega, praktično ne moraš svaliti pri seksu, pri čemorkoli. Komunikacija. Ja. Jema, ni to. Komunikacija, jema. Kaj, ne moreš ti komunikati, veš kaj mislim, s telesom, zdaj moreš ti vedeti, ne, razumeti. Poslušaš njeno dihanje. Ja, ni to komunikacija, ko veš, a to si mislil? Ma ne, mislim, oboje. Oboje, ja. Neverbalna komunikacija, ja. Mislim, če beži stran, verjetno... če beži stran. Po moje lih ni to, ne. Ali pa moraš bolj biti persuasiv, moraš jo primiti, ne. Ja, moramo vedeti, da tukaj je neki resnice, zato ker pač moški, ženske, naš odnos je tak, moški ste lovci, mi kao bežimo. Srnice. Mi kao nas nastavimo, pa kao bežimo, a veš, da nas lovite, ker ampak nam to sede, ne? In pol vas malo trudimo, ampak pol na koncu vam predamo kot pač... Ujev si me. Plen plenilcu, ja. Samo se nek ne preda plen plenilcu, ga ustreliš. Če... tega ne priporočam. Ne, se hecam, ampak imaš prav, ja. Mislim, I love the chase, iskreno. Ti si rekel, da ne. On je pa obratno, ne? On pa obratno, ja. Ti imaš raž, da te ženska zapelje. Ne, jaz ful cenim pri punci, da naredi first move. Tako, takrat se komu je zainteresiran, ki vidim, ok, ima jajca. Si upa, vidi neki in gre iskat. In pol počasi mi to se razvije, kar se razvije. Drugač, ful zanimivo, ker sem tako raziskvala ene stvari in sem ugotovila, da ženske so vedno naredile first move. A ne, ko pravijo včasih, ja, je moški, ne vem, šel po ulici za žensko, a ne, ampak v bistvu je ženska spustila ti sropček, kao,
ups, pado mi. Dobro, te so vaše šupak moves, ok? Če češ kaj met, mi reči kaj češ met. Ne mi spuša tropčke in neke fore. To je bilo časih, no. Ja, dobro, tudi zdaj imajo dosti trikov, neče. Rabiš kaj reči. Ti pošli je wave po Insta. Torej, ti bi rad direktno s komunikacijo. Ja, direktno. To, takoj. Da I vemo, want you, kje baby. Smo, kaj so. Ja. Ok. Cool. Čeprav, če meni, če ženska naredi first for me, je tako, da I can do better. Tako občutek imam. Ne, ki, to jih filtrira. One, ki imajo jajce in one, ki nimajo. Ves nočem ženske z jajci, pizda. Dobro, jajce v srcu. Ja, ki, meni so najbolj vija uno, ki... Dobro, zdaj bom malo tako rekel, ne vem. Tam se imajo za neke lepe, neke cool punce in sedijo. In ne bojo naredile nič. Uno, pridite me iskat. Ne, naredi, kaj če češ neki met. Sam to je tudi resno, ne... Predstavljam si, kjer punce, misliš, mi že tako, kjer koš bi dala, ampak to, te punce ponovat niso zares samozavestne. To moš odvedati, veš. Sem ugotovil, ja. Ful brezkarakterne, večina. Ja. Meni je awkward to. Kaj ne znaš hendlat, ja? Ja, čeprav, jaz meni je to awkward malo, tako, ne vem, mi nek uncomfy. Ne, ampak res, v lajfu še nisem pristopil do punce. Zato, ki... Tako lahko naučim, ok, ta je lušna, ta je malo manj lušna, ta je ful lušna. Ampak mi ne da vedeti, kakšna punca. Čim pa tako naredim first move, ok, ok. Mm. Neki več pokažem. Ampak kaj je za te first move, tako kaj, da ti piše bil ona? Okay. Bil ok. Ja, da mu piše, recimo. Ja. Ampak vse to je okay. Tudi pač, to je tako podoben tismu robčku, ne? Se to še ne pomeni, da ti pač ona, da je zdaj forever and ever true ja. Love, ja, ja, ja. Pa je pa pač nek... Znaka, ne? Bilo okej. Okay. Mislim, ja, ne, robček, naredi, robček ni. Ki robček, ja, okej, okay, ja, pa robček. Ja, če že to naredi, jaz bi raje tako, da bi pade robček. To bi bilo meni bolj uno, da mislim, da sem jaz funny frajer. Veš, kaj mislim? Ja, da pol... Ja, ne, vem, to, misliš, ja, ja. To, vse to je to, pa ženska inicira, moški pa naredi. Ja, to da boš pol feeling, da si, veš. Sej, ne bi rekel, da me tako kašno v kani, me ne bi motlo, ampak... Sej ne bi vedel. Ja, no to pravi, me ne bi motlo, ampak vseeno reš bolj. Ja, ok, cool. Kaj pa ti? Kako pa tebi, kaj pa ti počneš te stvari? Chasaš ali si chaser? Ne, chasana. Ja. Ma itak sem raš chasana, a ne, valjda. Ja. Ampak tudi, če je treba, pač tudi jaz kaj naredim, ko še vam first move-a pa. Ampak ne, vržeš mislim tako uno. Ne, man, ne, nimam robenih robčkov, ampak ja, no, tako, ja, pač jaz pač izrazam ali pa tako uno, dam vedeti, a ne, kakšen. Emoji več. Veš ono, ki ženski misle, bom dala en ha več, kao, a zdaj ve. Ja, zdaj ve, zdaj ve. Ja, to. Ja, tako. Pol, nisi videl mojih znakov. Ja, preko smo se pojeli, da si rekla prvi to, da poslušaš. Da poslušaš. Ja, pa da pač ste samozavestni. Oboji? Kaj? Oboji ali oboji? Oboji. Oboji. Oba pač? Oba pač. Ja mislim, če zdaj govorim pa za moške, ja, za tipa, ne, ja, samozavest, ne. Pač samozavest, ne, nima veze, ja si mejhen, velik, nima veze, kakšno velikost imaš, to me vsi sprašujejo na live-ih, nima veze, pač če imaš nad 7, si safe, ker pod 7 je mikropenis, to je bolezensko stanje. Čuješ, če že prideš do tam, si že zmagal, veste to, ja. pač to je point, ne ono drugo. Ja, ne, ker čist preveč se moški ukvarjajo s to dolžino, ker ženska se sploh ne. Maki, fora je, da priješ do tam, ono, pol ko si tam, ono, razumeš, je ja. To to že, ne? Mislim, pol je to to, je ja. Itak, ja. Pol imaš tu i prste. Ja. A ja, pa še, valjda, imam še en nasvet. Ostrište si nohte. Ja. A sem za to rekla? Tudi urejeni nohti, pa ženske ful panimo na prste in nohte, tako da... Če lepo izgledajo, ne, če niso pogriženi, če so pač kospiljeni, a ne. Se je pogledala nohte od obe. Je čekila, ne? Ja. Je ful dober znak. Ampak hotla sem reči, da ne pošilja dick pics, so please. Uja, malo to povej, koliko ja. Je to smotano. In... Man, je ful bedno, zato ker pač ženska je napravlač penis kot penis. A ne, če bi bil zdaj klej en penis, jaz ne bi ratala mokra, naprimer, a ne. Ampak če bi bil pa penis to od osebe, ki mi je všeč, pa bi se že dal pogovarjati. Mi je rekla ena, da je razlika med vašimi nuci in našimi nuci. Definitivno. Zato, ki zareč, tipi ne pošljo pač
Klik si, moški njuci niso seksi. Ja, to je po mojem problem. Pač to je čist neestetično. To je tako, kot da bi zdravniku poslal, a je vse v redu z mojim penisom. Taki njuci so pač. Ok, čakaj. Kaj če ti en dropne enega takega res erotični arci njud? Nisem še dubla, tako da ne vem, kako to zgleda. Ok, ok. Loh, challenge? Ne vem. Challenge? Ne, ne, challenge bo se ne. Lahko njej in Ani naši pošljete. Jo, Ana, te bo stepla. Čeprav mogoče bi lahko vidva ocenjevala to, ne? Ker sta tako lahko bolj objektivna, ne? Ker mat sta pač na penise. Jaz bi raj, okay. raj ocenjeval lulice ali pa muce. Meni ja, to ja. Bolj... Kako rečete? Lulice? Ja, muce. Ja, lulice, kaj? Oh, muce, lulice. To je tako ful truče. In kaj, še, kaj pizda. Ne, to je grdo. Ne, to je grdo. Ja, to je vi. In kaj je lepo? A vajem vam vajem učim. Joni. A, Joni. Joni. Ja, ampak dobro. Kaj že moški je... To se sliši ko kuža. Lega Joni, to je moj kuža Joni. Penis je pa lingam. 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 Lingam, to je stantre. A niso lepe besede, tako je. Prav, wow, lulek, tako lahko lulica. Napišeš pesem na Joni pa lingam. Lulek, lulica. Ti rimaš, a ne? Labi naredi kakšno rimo na Joni pa lingam. Lulek, lulica. Dobro, mi pač. Rečemo, mi smo rekli, da rečeš, časih lulika. Ja, to je viš, to je že, to je že, To je že pravi, to je že sku... Kao troš. Ja, to je že preveč troš. Lulica je pa v redu, ne. Ej, kako imaš ti seksi lulico, wow. Jau. Jau. Je že zapalilo, tako bom rekel. Ok. Očitno sem če rečeš, član. Če rečeš eni, imaš lepo Joni, kaj če ne ve, kaj je to? Razložiš jim in pa povila, da si še pač ne, ajde, to ja, to ja, to, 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 to. Ja. In pa bila, like, wow. Zdaj pa Matej naslednjič. Lepa Joni. Mm-hmm. Kaj pa je to, Matej? Ja, veš. No, da ti razložim. Ti pokažem. Čaj, kaj imamo mi? Kaj imamo lingam, mi? Lingam, lingam. Ah, ma ta ni toliko. Joni, ajde, Joni dam, Joni je tak. Lingam je, lingam. Lingam, nek lingam. Ne, ampak predstavljaj si zdaj ti res enega tipa, da se potrudi, tako ne vem, neke tako malo rožice, backdrop, tako črna-bela slikca, malo sfotoshopira, kašen efektič in tako mašina. Veš, kaj je fora, ne? A veš, kaj ženske pošiljamo njuce, mi rajš malo več zakrijemo, ka pa vse pokažemo. Stiš domišli. A veš, in to ta skrivnostnost, to je čar. Dobro, okej, okay, isti tip, ampak ima tako roko čez. In vidiš tako lih malče. Pač, lahko bi pošerala kakšne primere, da vemo, kaj je dober, kaj je slab. Zato, ker, a veš, mi smo, mislim, jaz bom govorila zase, ampak sem videla na splošno ženske, smo narejene tako, da mi v bistvu nočemo vaših njucev, pač resnica. Mi hočemo pošiljati vam njuce, pa da se vi palite, pa da ste čist napaljeni in da sekstamo ali pa karkol in to je to. Ne? Tako uno, tista izmenjava, ki nazaj dobimo, nas ne impresionira to, kot kar vaš odziv na nas. Ok, ok. Nečemo na ta način. Sexting. Mm. Fakt, ja. Kašen ti je? Jaz smo povrada. Res? Ja. Kaj je tle dobrega? Imam v slovenščini tipovno tako, kaj zdaj sem se slekel. Ali kaj, zdaj sem v gata. Ja, moram reči, da v slovenščini je malo krim, ampak ni tok bad. Ampak spet, ne, sexting v kontekstu z osebo, ki pač ja, ni random oseba. Ne. No, logično. Kaj te pač, kaj te prvlača. Ma to tipo, kje, to, mislim, kaj to delaš v službi, recimo, ko si, ali kje to delaš? Jaz ful ne razumem. Ja, sexting, ali kje se to dogaja, ali pa zvečer. Jaz ful ne razumem tega principa in to je meni tako nekaj najbolj brezveze. Meni je tudi ful čudno. A sexting? Ja. Yeah. Štekaš, ona bo meni, ko se zdaj napalje. Pa dajmo pridih meni in gremo se da dosti stari. Ja, dobro, pa to je tako, naprimer, da se ne moraš videti, ne? Ja, ma, veš kaj, jaz njej napišem, okej, ona meni, veš, ko sem mokre, jaz, mo stari, veš, kaj bi ti zdaj delal. In tako začnemo, ampak to je tako, veš, kaj bi ti zdaj delal. In gledam naprej televizijo. Ne moram... Ja, no, sej, to je pa pač tista slaba stvar sextinga, ker nikoli ne veš, pač se mi zdi, da se ful dogaja zdaj, da in ena in druga stvar... Pač piše ta sexting, zato ker mislita, da drugi vse besede, a v bistvu oba da, ja, ja, ne paše, wow. Sej to in pol ne vidim tle razloga za tem. Ja, pač če sta pa oba, no tako, ne, ampak sicer, ne vem, no tako, ja, jaz bi rekla, ja, ma jaz sem se tako dosti kar sextala, ampak v bistvu zato, ker se ne vem, takrat nisem mogla videti z nekoma, ne, ja, in sem vzela to kot neko predigro na trenutek, ko se bom videla s to osebo, ne. Aha, kar ma tle si končala. Kar je mogoče malo drugačen čar. Mislim, zareč, okej, to je tako, kot si zdaj ti razložila, ali je bilo te predigre, da si ti sama sabo upravila? Predigre je lahko tudi tako, eno tedenska, veš. Aha. Rabiti sam. Dajbem ti.
tako, veš, da je una ta napetost, da se stopnjuje iz dneva v dan, veš, in pa vidiš in je dobro. In pa ono pridemo takoj. Tako ja. Napaljen, že pa ne morate dihati v spodnji del trebuha, pa se podaljšuje zdržljivost. Evo. Nauči, zdržljivost. Nauči nas malo, okej. Okay. Kašen tips and tricks. Pro zdržljivosti. Zdržljivost. Pa tudi, ja. Okej, okay, torej, itak sem že pač parkrat omenila, ful priporočam knjigo The Multi-Orgasmic Man od Mantak Chie. Tam je noter ful vaj napisanih, ki jih v bistvu tudi mi smo delali v mojem programu, ki sem ga imela decembra, kjer smo imeli pač eno skupino moških in eno skupino ženskih, ločeno. In smo pač v bistvu z moškimi, smo delali te vaje, te knjige in še ene par zraven. In najbolj pomembno je valjda dihanje, ne, pač kaj, ok, če gremo v to, kako tipu pride, ne, kaj se v njegovem telesu dogaja. Pač pomisel ta zdaj tako. To je za gledalce, da ne bo pomote, ne? Ja, seveda, ampak tako, sam na mest gledalcev pomisel ta, ne, tako feeling. Torej, kaj, ja, ok, pač čutiš čisto vzburjenje, uno, in hitreje začneš dihati, ne, in hkrati ti začnejo mišice tudi tako, pač bolj krčeta, ne, tako, uno, napenjaš se, a ne, začne se napenjati, preden ti pride. In če bi pa ti začel dihati, takrat, kad čutiš, da se napenjaš, bi pač začel sproščati mišice in bi potolšval torej ta rok trajanja. Cikel. Ta cikel, preden ti pride. Pol druga stvar imamo edging, to je vaj, to je pač itak zelo... To čaki, počasi, okay. Za naše gledalce, da štekajo. Kaj edging si rekla? Edging. Edging. A pozna, se pozna ta? Mislim, ja, poznamo, ja. Okay. Ne, to dihanje, in ko, ja, ko ja. To, malo povej, ko to, kaj je tipo... In... Ne, pač v bistvu, se to, kako ne, se to... moraš vedeti par stvari, pač moraš poznati točko brez povratka. Okay. Ja, to je točka... Okay. Čez katero greš, pač ti pride, ne moraš ostaviti, ja. Ni da nija, ne. In moraš vedeti, kje je ta točka okay. In jo prepoznati in okay. Da pred to točko že se upočasniš začneš, in začneš aha. Dihati, a ne. Ampak si dovoliš, da priješ do te točke, samo upočasniš, ne, ali... Moraš se ustaviti pred to točko. Pred to točko, ker če si na tej točki, pa je že konc. Na petki se moraš ustaviti šestki. Tam. Od koliko, deset? Ja, tipo, a? Mislim... On ima skalkulirano vse. No, ja, vse to. Ne, nijo skalkulirano. Pa vsak mu je itak drugače, ne, pač to morate sami pol ugotoviti. Sej, ta feeling lahko zate tudi drugače, ne, sej. Ja. Tako da, ja, to točko je treba poznati in v bistvu potem preusmeriti energijo, ne, ker pač, ja, seks pač je energija, to je tako, čutaš energijo, kaj čutaš to pač, vzburjenje, to je pač neka seksualna energija, ne, in je treba to energijo, ki se ti pač nabere dobesedno v penisu, v jajčkih, ne, je treba preusmeriti malo, a ne, ker če ne, če ne preusmeriš, eksplodira ven, ne, logično, pač orgazem, eksplozija ven, ne. No, in v bistvu s tem dihanjem, pa s to točko, pa še z enimi parimi stvarmi, ampak to moraš vadati, to pač traja, ne vem, zihar par tednov, da se naučiš te tehnike, pa pol da lahko tudi sploh prvo vadaš pri masturbaciji, pol pa pri seksu, ne? Če prije do seksa, pa če imaš to možnost. Ampak... Vemo, da nimate, ampak da rajeme ga. Ja, mislim, ne, zatega, ker ne, to lahko tudi podarjam, delate samski, da boste pol redi za naprej. Pač to je ful dober. Pač ženske vas ne bojo v lajfu pozabile, sam tok. V lajfu. Še vračale se bojo, pa no te hotel. To je pomembno, ki punco dobiti je cool, ma obdržati jih tako, moraš biti. Ja, moraš biti. Ja, ja. Moraš biti ful nepredvidljiv. To ostane dosti časa s tamo, da ne ve, kaj čaka naslednjič. True. No, in s temi tehnikami v bistvu, ko začneš krožati to energijo pol po telesu, začneš lahko doživljati orgazme brez izliva. To je pa nekak cilj. Torej, moški lahko doživite orgazem brez izliva in lahko doživite močnejše orgazme, kot zdaj desetkrat močnejše orgazme, daljše orgazme, zaporedne orgazme. Ampak zakaj je to cool, da ne prije do izliva? Energija. Samo pač, to, ja. Še, ja. Mislim, tako je. Prvo kot prvo pač lahko seksaš, kakor hočeš. Ja, ja, pa doživljaš orgazme. A drugo kot drugo, nisi zmatrana. Ne? Pač, da sperma je v bistvu... sveta tekočina moškega. To je tako holy... Življenjska energija. Življenjska energija. Ampak to vem, ama zradi tega vsega ne da pol dobiš blue balls. Ali to tudi čistiš ja, počasi? Ja, dobiš... Ok, blue balls so nek
malo bolj mit na nek način. A mislim, imaš na peta jajca, come on. Ja, definitivno, ampak ni to, da bi pol karkoli ne ratel modra. Mislim, ne vem, ne ratel modra. Ja, ja, ne, ne ratel modra. Ja. Ne, ampak ja, imaš pol tehniko, ne, da to energijo, ne, kar se ti pol spet začne ta seksualna energija nabirati dol pač v jajčkih, ne, in da jo pač sam preusmeraš. In pač, naprimer, imaš eno točko na presredku, vemo, kje je. Ja, ne. Na prostati? Presredek je vmes med jajčki pa med anusom, tako pač tam zelo tako Una, ja. Moče. In tam je ena točka, ki jo lahko pritisneš in potem v bistvu ta, to napetost sprostiš, ne, se ti razporedi. Spricne od zadej. Ja, ne. Ja. No, tam so drugače tudi točke za masažo prostate, to tudi zelo priporočam moškim, zaradi tega, ker z masažo prostate preprečuješ dobesedno raka na prostati, ker prekrvaviš pač te mišice in celice in je pač amazing, plus tudi tam lahko doživljate orgazme. Ma, ja se bom na te frontalne osredotočil. Nisi izkusil, da je... Smo, tukaj imamo enega, ki ima, ga je strah. Zakaj to je strah? Drbeno prepričani? Se bojim, da mi je všeč lulek. Ni, samo... Jsi tam rekel... If it isn't broken, don't fix it. Se ni broken. Tako veš, da ni broken. Dobar, čakaj, jaz sem še vedno pri temu študiram, pri teh blue ballsih. Ja. Okej. Okay. Enkrat sem, Jure mi je povedal, ne, to, ki on je tudi malo stantro in s temi probal, ne, in sem jo spravil to kao brez izliva. Vse je cool, ampak pol majke mi cel dan imaš napeta jajce, pač boli. Ma ti si šel mogoče to brez vseh drugih stvari. Ne vem, ampak to boli, ko imaš ti blue balls. Jure mi je rekel, da niti ne pride. Ne, ne skrb, ne bom ti zdaj razlagal, kaj sem jaz, no, ampak ta blue balls, ti pravi, to boli. In ko se pol... Trikrat spraznu, pol si ono, oh, ok, dobro, da smo normalni. In brez da trikrat izprazniš, kaj to točko, če masiraš, ja. Se počasi... Mislim, ja, ampak rekel, ker je ono menil, pač to moraš se lotiti malo bolj celostno, veš, nisem za to, da pač, ok, zdaj me ne oprhajal, kaj boš naredil s to, od, pač, kaj boš naredil s to energijo? Kaj me boš usmeril? A veš, če bi se naučil ti usmerati to energijo v kreativnost, veš, ti bi lahko trikrat več naredil, pa že zdaj verjetno narediš veliko, ampak uno, energija, motivacija, kreativnost, domišljija, ideje, to ja, se ja. To poveča, da je noro. Ne, to vem. Sem, ja. Sem videl, sem začel prakticirati, to je ja. Res. Se lahko se bolj še pogovorimo off the camera malo o teh stvarih. Ja, lahko, ja. Lahko. Bo povedala ona še kakšno svoje perspektive. Mm. Ne moramo vsega deliti z vami, žal. Ja. Boste plačali za webinar. Lahko bi bila to paid epizoda za člane. Ja. Ja, škoda. Kakšna? Ja, zdaj bomo naredili članstvo, vsi čeknit. Zdaj bomo naredili, da veš, da imamo za člane, da imamo video en podcast na mesec, ki je v bistvu... Pač dobesedno members, ne člane. Ja. Okay, cool. Eno tako malo bolj kot... Spicy in bolj vse. Zanimiva epizoda, ja. Ja, če bo interes, z veseljem vas kaj naučim. Da bi lahko naredili, no? Napišite v komentar, če hočete webinar o boljšem seksualnem življenju. Lahko bi rekli, ne, da ko osvojiš te tehnike, se ti nekako osvetli življenje. Kot z... Luer Beauty Ring Lightom! Vsi čeknit luerbeauty.com Wow, ko se lepo svetimo. Slash SL. O moj bog. S kodo člani 15, 15% popust. Preverite, link v opisu. Vsi čekirate. Zdaj smo nazaj. Wow, dober. Ja, ja. Ful je meni lepo, ko mi to začnemo in pogledam tako goste in ne vejo, kaj se dogaja. Okay. Nekaj bi te vprašal, jesi iz moje izkušnje. Okay. Jaz sem bil za eno gospodično, ni zdaj to, da koga še imam, ne nič, ma sem bil za eno gospodično in valjda malo predigra, ne, in sem šel jaz tam spodaj, gentleman. Ampak to je tako smrdelo in to ni bilo von od lulice, ki ne vem, meni je prijeten von od lulice. Uh-huh. To je bilo majke mi za se ustreliti grozno, ampak punca se je predtem stuširala in vse je normalno. Tako da še dan danes ne vem, iz kje je bilo uno. Ja, lahko, mislim, če ne vem, kako je bila zdravja, ampak lahko, da je kakšno vnetje imela. Ja. Ali pa to se zgodi tudi, če je hormonsko neuravnovesje, ne, potem začne, mislim, da biš lahko ful drugačen von in okus tudi sklepam, ne. Tako da, ja, check your hormones, girls. Ok, dobro. In kako lahko čeknejo svoje hormone? Jak zdravnici greš tja pregledati, ti malo pregleda.
Ja, to se mi... Kripa to. Ni da je bilo ono, ah, ko to smrdi. Ne, je bilo ono... Bala. Ne, pač ono, ustreli me, ko to je fucking vija. Ne, prav toliko hudo in zato sem mislil, sem vedel, da je ženske sigurno, kot si ti rekla, mogoče je kaj to krivo, bi rekel, ampak to je bilo res toliko grozno, da me je vedno zanimalo, kaj je bilo ono star, ampak nikoli jo nisem prašal, ki tako prišli na razene, ampak... Ja, jaz lahko povem, da meni se je to zgodilo prejšnji mesec, kad mi je imunski sistem čist padel in jaz tako... Še z prijateljem sem bila v avtu in jaz kaj je to, kaj je ta nek vona? Jo, what the fuck? Ti si bila ta? Jaz kaj, fuck, pa tu nekaj smrdi po enih gribah. Kaj je bila ta kaj res smrdi to po teh fucking gribah? Jaz tega nisem še lahko zavolila. Ja, in vlajno, majke mi, jaz sem prvič takrat zavolila in jaz kaj so to neke gnile ribe, stari, ena konzerva. Pff. In jaz kaj grem domov, jaz kaj, fuck, in jaz kaj, fuck, to sem jaz. Pač, je bila tako sam. To pomeni, da si prava riba. Ja, mislim. Ne, ampak in ni je bilo tako, ne vem, sam, ne vem, par dni pol tak čuden von, ampak to sem res povezala s to kandido pa z imunskim sistemom, tako da pač to definitivno je neka sprememba v telesu. Sam zanimivo, da samo spodaj, a v usti ne smrdi toliko, čeprav ti tudi iz ust verjetno smrdi pol, ne, če ti spodaj, ali ne, ni povezano. Okay. Ne. Malo. Ni to, ni ta, to ni tak kanal, kaj je povezan, veš. O, ne, fucking nekdo pri kruh. Fucking, what je prišel kombi? Tle. Kombi za kruh, te vozijo kruh tle okolje. In zdaj ti dostavljajo kruh. Tle, ko snemamo, ono. Kaj boste kakšen kruh? Ampak, moram reči glumac, jaz sem se lepo izmuznu in jaz sem full lover, not fighter in to se tudi lepo kaže. In ona je full mislila, o moj bok, leko obvlada pred igro, me ljubčka postegni in tako. Ne, jaz sem šel ven za jed sapo, da grem lahko nazaj notri. Tako da ja, treba se znajti od včasih. Čeprav je fajn, da pol to tudi... poveš osebi, ja, da se skomunicira. Mislim, sama, ne ni zavohala, če si ti, če si zavohala. Ja, a veš kaj, tako bom rekla, jaz sem zelo odprta oseba, je teh stvari, pač jaz sebe poznam v nulo, tako bom rekla. In ne vem, to bo mogoče malo gross, ampak fuck it. Pač jaz velikrat, ne, tako, me zanima, kakšen okus imam in kakšen von imam in pač pol probam, ne. Mm-hmm. Pač. In meni jo všeč moj okus in von. Oh, ampak in tudi pač fara je tem, da vagina... Čakaj. Jo gledam, jo gledam. Povej, povej. Čakaj, provaš kaj. Ja, okus. Moj okus. Kaj, okus, kaj? Okus. Kaj ne štekaj? Jo štekam, ki jaz ne pridem do dol. Pa se ne rabi, ti da daš ama, samo... prsta, ne. Ja, paš gumam. Dobro, to ni isto. Je pa valjda, je valjda ženska, ja. Iz kje pa izvira ženski okus iz česa? Dobro, to je ko da si daš, dej, ne vem, prst v usta in vidiš, a ok, kakšen okus, ali pa ustnice. To je, kot da bi šla jaz pač sama se plizat. To je tak, kako pa okay, mi, pač, sej, isti, bem, ne, isto, isti princip, je. Isti bem si fina, no, v glavnem si fina. Da je ful pametno, da si spremljate pač vaše vagine, okus, von, nasplošno, kakšne koloneti, pa teh hormonskih neuronovesi, pa decimunskega sistema in tako naprej. Tako da... Ja, mislim, ja. In bote urejene in, ne si, in brisajte si v pravo smer, ne? Definitivno, to si moramo vsi brisati v pravo smer. Ja, bi, kaj, kaj, zakaj? Ja, no, lahko fali? Ja, zakaj bi na notr? Ah, si kanče pa id. No in tam po jajčki, pa se nadijo ura. Kako se uni reče? Ura, veš, indijanski. Ura, indijato. Kaj so? Nisem indijanski. Kdo briše po tako tipu? Ampak, ej, model to briše, folk, ker je pač so bedane noči. Ja, lahko, veš, lahko si, tako briše. Otroci ne pomislijo, ne? A veš, in pač, pač otroko ne razloži starš, da se pač mora brisati v drugo smer. Se jaz mislim, jaz ga im stalo, da zihar klele, eden 50 ljudi se briša tako in se spremenil, tako da hvala Bogu. What? Meni se zdi to tako samoumnevno, da valjda ne od spredaj. Matura slovenščina 4. Samoumnevno. Samoumnevno, ja. Slovenščina matura 4. Wow. Ja. Huh. Marsikaj, ljudje smo zelo zanimiva bitja. A pač, kaj si, ono, veš, živeti je v bistvu ful komplicirano. Jaz izkajam iz tega, da je nepraktično, ali da pomisliš, kaj je najbolj praktično. Kaj si po horoskopu? Tehnica. A, no, okej. Okay. Kaj ti je zdaj to povedalo? Ja, ne vem, se mi zdi, da praktično, blizu device, se mi zdi, da tam tako zna, kaj je biti na tem. Da bolj logične povezave iščeš, a ne? Kaj si pa ti? Jaz sem device, valjda, kaj pa sem? O. Virgin forever. Neki, ok, ne, stop, zdaj bom šli tle tehnično. Sediš ti na školki. Pred tabo, ko ti sediš, je luknja tipo tako mala.
toliko je te luknje. Ne spraviš ti tle roko in greš od spodaj. Kako da ne? Ti... Razen če imaš tako velik penis. A to hoće si tu hvatu povedati. Nisam jas nič rekao. To pače, valjda je praktično da si... Ha! Ja, pa si moraš še penis ubrisati, kje te ga pomaka u vodu notri, razumeš? Ja sam drugač slišala enkrat zgodbo denga tipa, kaj ne bi imel velik penis in kaj gri pač na WC, se nego penis dotika tam školke. Si miš, da se pokaka in pol malček... V glavnem. Ma ja, glej, pač imamo tašno opremo, ko jo imamo, treba se naučiti uporabljati. Tako. Tako, bravo. In pol, če znaš uporabljati če drugo urodje od unega, s katerim ne, je še toliko boljše. Tako je. Tako. Kar vam lahko povem, jaz iz mojih izkušnjih gledalcev naj vas ne bo sram komunicirati in prašati svoje gospodično. Kaj, ja. Zakaj, kako. Ali pa tudi, če imate fanta, če ste fanta ali kakorkoli. Tako. Ja, in ženske, naj vam ne bo bed usmerjati tipa, če hočete, da pač grilizati malo bolj levo ali pa desno ali pa gor pa dol. Prosim. Se to delajo za naš užitek, tako da. To pa se ne bi strenjal. Ma. In za vrš, pač za oboje stransko. Ja, ne? Ja, ja. Če? Ma. Ja. Ja. Ne vem. Jaz vem, da obožujem delati blowjob in zase in pač zaradi tipa. Tako da. Ja, valjda. Blowjob for all. Ja. Ok, ja. Kaj pa ayahuasca pozna tako? Ne, ayahuasca jaz poznam, nisem pravo jaz tega. Nisi. Ne. Kaj je to? To je v bistvu kot nek spet neka... DMT trip. To je, kje je to z Južne Amerike, ne? Ja, mislim, ja, da ja. Ja. To so te plemena uporabljala za te stvari. Ja. Ja, to je spet, to je ono, ko je Joe Rogan razlagal. Ja. Ne? Recimo, ayahuasca je to, ki sem prej rekel, ko, mislim, te psihadeliki, ta je oni najbolj tak, da te, ne. Zagreš ja. Za kratek čas, ampak upam. Čeprav ne, aja ni, aja dal dolga. Ne, kratka je, ne? A, ne, a je ful dolga. Ja? Ja, 7 ur. 7 ur je ayahuasca? Ja, če ne. Kaj ja. Sem pa luno, DMT, ki je 7. Kratko? DMT, bufo je najmočnejša psihadelik, recimo, ja. Kakor jaz poznam, in to je pač tako, ni tok dolg, to pomeni, da je tam nekje okoli 20 minut, to pol ure, tam nekje okoli, ja, to, in te pač, ti pa te vrže gor, ampak pač narediš mogoče v dveh delih. Ayahuasca je pa kratka. Kaj, kako priješ do tega? Kaj? What? Čemu zimi? Ja, what? Kaj? To so blete, dihanje. Ne, to so neke... Vaja. Ja, DMT lahko z dihanjem. Samo to, ko jaz govorim bufo, to je v bistvu žabica. No, to je ta žabica, ki stibla na te žabice. Ne, ne, čak jo, da ne bom zamešala. Ne, taj kamboka sem la jaz, to je pač strup ene žabice. Bufo je pa tudi žaba. A to nisem še slišal. Pa bufo pokadiš, tako, takih kristalčkih je in pol je na un, ne vem, kako s tem rečem, na pipa. Taka, ja. Ja, to. Jaz sem sicer bila na bufo tu, ampak sem premalo, ne znam jaz to kaditi teh stvari in nisem dost dolg časa držala noter in tako da pač ni bilo to kočinka. Tako da je meni izstrelil ne vem kam, ampak sem ostala bolj klej gor v svoji glavi na nek način. Sicer so bili neke procesi pa neke, tako, neke stvari, ampak zelo v malih količinah. Ja, mislim, pre mene je tako, da jaz sem v bistvu, ne vem, jaz pa ful čutim to neko povezavo s psihedeliki, ampak, povdarjam, ne dela tega doma sami, prosim. Pač to mora biti v nadzorovanjem okolju, z nekim terapeutom, ki mu zaupaš, ker tukaj pač to greš res v globine noter in ne delati to v družbi, tudi jaz ne podpiram uporabo. Jaz pač, jaz naprimer niti nekadim trave, ne uporabljam nobenih drog tako Zim, v zabavo. Že, trava sama kot taka tudi, ti nič ne bo koristila konc dneva. Ne. Pač, ker trava je razbrezvezeč, ko pogledaš. Ja, trava, to je tema zase. Ampak, jaz, ko sem se spoznala s temi psihedeliki men, pač, jaz jih čutim ful, ampak res, jaz jih delam v bistvu samo par eni šamanki, kaj v Sloveniji, mogoče dvema, nisem nikjer drugje, ker je res težko tukaj, pač tukaj moraš res zaupati o sebi, pa tako, ja, čutiti. Moraš biti tudi v mindsetu, pravim, za te stvari. Tudi to, ne, pač jaz, naprimer, jaz sem v mindsetu, da pač odkrivam sebe, ker ne glede na vse, ja, neke stvari pač definitivno jaz lahko sama, ampak se mi zdi, da določene stvari, ki pa so toliko mogoče potlačene,
ne vem, zdaj prihajamo v ene take zelo globoke stvari pri svojih procesih, da nekak niti ne vem, kaj so, tako moja zavest ne ve, kaj so, ampak so, ne vem, sam neki feelingi in to še zdaj pač ne vem, iz kje, ali so to pač, ne vem, prejšnje življenje, ali je to, so te neke res neka očitno travme iz otroštva, mogoče od, ko sem na dojenček, da so pač pustile take posledice, ampak se mi zdi, da lahko z njimi dostopam no, tako malo bolj globi noter. Ja. In meni so pač full fajn, tako. Mislim, niso fajn, ampak so fajn. Kaj se ti zdi, da mogoče, ko bi rekel, vsak, recimo da zemeš primer, ne vem, ta žaba, ne? Misliš, da, jaz tako mislim, da ta psihedelika deluje, ena ti bo odprla eno stvar na začetku in če boš vzel večkrat, ne boš več dosti novega odkril. Veš, da ne rabiš večkrat isto stvar ponoviti, da že una ena, če jo prav narediš, veš, recimo, da te piči ta, da ti odpre do neke perspektive tvoje možgane ali pa do neke točke. Veš, da lahko večkrat. To je pa čisto različno, veš, odvisno je od človeka, kakšen je. Naprimer, eni grejo lahko na enkrat na ayahuasca, pa imajo razsvetlen life, pa v bistvu pridejo do tiste točke, ki jim je pač osvojeno, da pridejo, ne? Pač jaz čutim, da bom še velikrat šla na medicino. Ampak se pravim, to je pač vsazga odvisen. Je pa tudi res, ne? Ni medicina za vsazga na nek način. To je, mislim, ni je tudi ful to pot nevarno vsazga, je lahko ne? Tudi. Mislim, za nekati, veš, nevarno je, če delaš v nevarnem okolju. Ma tudi, ko bi rekel, ne deluje na vsak, ne deluje tudi na vsakega enako v smislu, ko enim se lahko tudi zmeša. Ma ne zaradi okolja. Neki so bili primeri, recimo, z gobicami. Ja, malo gobice. Gobice so ful vršna medicina, ampak če jih delaš sam, pač te lahko te pripeljajo do tega, kar si ti rekel. Ampak to spet, ne delaš pač z nobenim terapeutom, ne delaš z nekim šamanom, ki zna te stvari. Tukaj se ne gre samo za to, da je pač to neka droga, da je to neki vpliv na tvoje možgane. Tukaj so tudi energije prisotne. Yeah. Tukaj so entitete, ko letavajo noter. In tukaj ti komod lahko zapustiš svoje telo z svojo zavestjo. In pač postanoš tam nekaj gora, ne? Ampak če si ti z nekom, ki to zna dela, zato podarjam pač, da ne dela tega sami in niti s kolegi, potem bo pač, to je pač v bistvu varen vzlet in varen pristanek nazaj v telo, ne? To je ful pomemben. Fuck, jaz bi to ful pravil. To sem že večkrat. Ja, samo ful moraš biti ready. Mah, ja, ampak, ready, kaj pomeni ready? Jaz mislim, da ni zunanjega vpliva. Mislim, kako to mi kažem ga zunaj. Ja, da pač ti ne nekdo reče probaj, ker se boš nekaj naučil, ampak da mora priti iz tebe ta želja. Ja, moraš pač neka radovednost, neki uno, da začutiš, da pač se skriva nekaj tukaj za te. Ne? To ja, to moraš začutiti. Ja. Jaz imam že to, že par let. Ja, no? Ti, ko si meni rekel za to, ker za ti skozi sem bil, pizda, evo, mogoče pa je zdaj počasi res treba kaj se na temu izobraziti in kaj provati, ker kot si ti rekel, jaz tudi čutim en velik trip, ki bo razčistil vse. Mi pokazal vse in prejem nazaj in bil, ok, zdaj smo probali, zdaj jako, zdaj gremo naprej. Tako zato, kaj priporočaš tako, da bi bil dober trip? Kaj probati? Na kaj iti? Nič, nekaj mu šamanu rešiti. Ja, pač. Pedi, ti pedi, po mojem to probati, tako, ne ti ona pove. Ma ne, zareč vse te, ki ste našteli, ne? Kaj bi naprimer bo? A kao medicine? Ja. Ja, jaz ne priporočam, da greš takoj na ayahuasca, ker če ne te lahko ful, na pule lahko naporna, razfuka te lahko, čist. Pač, to je močna medicina in fora ayahuasca in fora vseh teh medicine, da ti zjebe ego, a ne? In zdaj, če imaš ti velik ego in greš v to noter, pol pač ti bo zelo naporno. Če pa pač se zavedaš svojega ega, pa si že toliko zavesten, a ne, pa pač tudi imaš oporo tam, potem pa cool. Tako da jaz priporočam neki malo bolj subtilenga najprej, tako ono, neženga, kot je vsem ful pele, naprimer sasafra je, je v bistvu rastlina ljubezni in ti pač odpre srce in je tak feelingi so in greš v bistvu ful v občutke. Kako to ona pač tudi pove tako, ne? Ja, lepo razlaga. Ja, lepo poveš. Ja, ne, res je, pač rastlina ljubezni, ja, ne. Jaz sem v bistvu, jaz sem dost bila na tej sasafri, pa kat je pa, to je pa medicina, pač moška energija, ne, je pa uno zavest, tudi v kakšne uvide imaš, tako uno pot, tako clarity, ne. Ja, mogoče je kakšna sasa najprej za začetek, če še nisi nač nikoli probavil. Ta sliš taka,
Nema, to, ti se ne predstavljaš kako je to naporno. Najbolj, Ti se ne predstavljaš kako su te stvari. Ti ne, ja ne vem. On, ti ne štekaš, našne stvari se ti začnejo dogajati. Zato, ja, ampak, zato to rečeš tako. Ja, zato ki zdaj tako razlagaš, naprimjer, s tem boš tako počasi, tati, to odkrenje sem, a to ti povem, to vem, kaj se skriva o meni, ampak jaz bi res tako. A veš, kaj fora, ker kle ne moraš vedeti. Ne veš, fora, ja, to, ne veš, tudi, kaj se spuša. To so tudi vsi rekli, ampak... Je zaprovat, je zaprovat. Mislim, to je scena, ko, to so neke take stvari, ki ti ne moreš niti s tvojim možgani, ne moreš procesirati, kaj lahko, kako to zgleda. Ne moreš, ki nisem imel te izkušnje, razumeš? To je fora. A ti povem eno, Poj. En primer, moj primer, ljubezen, kao, a ne, wow, vse lepo rožice. 5 ur sem bruhala na WC-ju. 5 ur sem bruhala na WC-ju. Ker? Na Sasi, na Sasafri. Tega, ker ona, pač, ja, se je ljubezen, pa je to, sam, naprimer, moja izkušnja je bila to, da jaz sem šla itak huno, no, jaz sem hotela vse na hartu, no, pač, ja, dej, grem, zdaj delati, veš, um, zdaj bom pa šla v globino, zdaj bom pa urli set naredila, ne. Ja, ma, ti pravi, meni je bolj to, kot si ti naštela, te različne, naprimer, taj za ljubezen, ne, in ti odpre srce in tako si rekla. No, to, jaz bi, to moje srce, ti pravim, vem, kaj je tam, super, ne radim da odpira. Ne veš. Dobro, okej, tudi če ne vem. Zareč, evo. Veš ti koliko, evo, zareč, jaz me ne zanima kaj je tam. Tebe vidim. Štekaš, ja, me zanima kaj je tle gor, podzavest, to hočem jaz prijeti. Ni fora to. Tukaj ti pokaže, kaj je podzavest. Ti z mindom ne boš prišel do podzavesti. Ti boš prek srca prišel do podzavesti. Pusti ga, ki on v resnici... Jaz sem lajfuščen krajšnice. Ne, veš kaj, on hoče niti vedet, kaj... Ne, ki mi ni, mi je pač... Me bo life naučil, to mi je to. Dobro, pa ne vem, če si, mislim, ne vem, če si ti prav, spok, ti, ne, ti misliš, da bo šel po nek odgovor specifičen, ampak fukne, ti nečem, vse drugo ven ti bo vrglo. Sploh nečem odgovor, ti pravim, jaz zareč... Ja, iščeš odgovor. Ti iščeš razsvetljeni, tako kot sem ga jaz. Ne, iščem odgovor. Potrditev. E, to ne boš dobil. To, bol, pač, probat hočem, da vidim, kaj je Viš, in tako. Tle, ne razume koncepta tega. A veš, kaj je fora, tudi pri medicini. Mislim, ne znam povedati točno, ne, kaj bi... Ti iščeš potrditev nečest... Ne, povej ti. Ja. Pri medicini je fora to, da ti že tam imaš neke občutke, neke feelinge, ampak medicina ti ne bo spremenila lajfa. Ona ti bo sam pokazala pot in pol je na tebi. A boš se odločil spremeniti pa narediti ta korak. E, to, no vidiš, nekako vemo, mogoče, okej, okay, slišiš malo smotan. Potrditev. Ja, ne, okej, okay. To pot hočem jaz videti, iz potrditve, da vidim, če zdaj ta pot, ki imam jaz v glavi, je prava, ali če bi bo zdaj bila pokazana aha, neka nova pot. A to si mislil okay. Tako, okej. Okay. To bolj to potrditev, da res te, da reč, razsvetli, da si, okej, okay, pizda, to in to moram delati na temu. Ali pa če, naprimer, ok, to delaš kul, ampak moraš ojačati ali pa to zmanjšati. V bistvu le vsaka mene. Medicina ti bo načeloma to pokazala, če boš delal s človekom, ki je pač ok, ne? Ki ga začutaš. Pač, to je, ne? Tukaj šamani so pač različni in različni šamani nam tudi pašajo. Ne? To se moramo zavedati, ker smo pač različni ljudje. In pač moraš najdeti nekoga tazga. Jaz, naprimer, taka k njej hoda, meni je ona dobra zatega, ker je ful pove resnico direktno. Ne ovinkar, a veš, tako uno. Jako, ja. In pač, ja, trigera, ne. Ampak meni je kul, cool, pač jaz svoj ego, pač, lej, ne ga malo strigera, ne, da se postavi na svoje mesto nazaj in da lahko cool, živim z njim. Da. Ja, na ta način. Top. Okay. Tič, ajde, shout out, taj se. Ja, evo, ladite me na socialnih omrežjih Pleasure Mermaid. Tudi na YouTube bom zdaj malo bolj redno začela objavljati. Yes, zdaj, yes. Tle je naš ful velik podcast, ko če boš shoutnila out, bojo padli sabi in moraš deliverati. Komod. Ko da. Okay. Čekni YouTube njen. Plus, v prihodnosti, torej v roku enega tedna, mogoče malo več, bom dala spet ven program Orgazmični mes. Kjer bomo spoznavali svoje telesa, svoje orgazme, svoj užitek, tako da dobrodošli. Koliko ljudi lahko pride na to? Ja. Nima veze, kaj bomo itak online. Kaj, lahko? Imaš kakšno promocijsko kodo? Za kakšen popust? Nimam nič. Lahko narediš? Bom za vas. Ne, za uni, ki pridejo iz tle, ne? Bom. Dobite. Ok, bomo napisali pol v... Bomo, okay. Ja. V komentarjih, v opisu boste dobili še promocijsko kodo za majhen popustek, če se boste želeli pridružiti izobraževanju. Tako, Matej bo tudi. Tako da. Oba. Nič, hvala, ki si bila z nami, hvala, ki si zamujala. Se, hvala, ker si delila se z nami. Ja,
Hvala za povabilo, bilo je ful fajn. Hvala za odziv. Lahko še kdaj ponovimo, če bo interes. Seveda. Tako da, ja, like, comment, share, subscribe, zvonček. 70% ni, subscribe ni. Zvonček, zvonček, zvonček. Pejte vsi čeknit, srečen, vesel, dan žena, dajte mamicam, ljubčka, puncam, nonam, sestram, sestričnam. Tudi svoje simpatije lahko date. Ja. Yeah. Oh, zi, poli move. Kaj še na svet? Ok, imaš simpatijo, to je tako ful na konec, na kratko, par sekund, imaš simpatijo, kaj narediti za jezdan žena, zi, to izkoristiti, kako? Pač povej, druge nimaš, še te pač skensla. Ja, upamo, da te ne. Čau, čau.